Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani gostje, sodelavke in sodelavci, novinarke in novinarji, lepo pozdravljeni na izredni seji občinskega sveta z glavno točko obravnava problematike v okviru zdravstvenega doma Zagorje in celotnega zdravstva v občini Zagorje ob Savi. Za današnjo sejo sta se opravičila kolegica Štefka Suša in pa kolega Roman Savšek. Med nami pozdravljam dr. Zavirškovo, predsednico sveta zdravstvenega doma Zagorje, potem direktorico gospo Sašo Bajda in pa članico sveta gospo Nino Graj, ki je tudi članica zdravstvenega doma Zagorje, in pa Blanka Šmit, ki je tudi strani ustanoviteljice občine Zagorje ob Savi v okviru sveta zdravstvenega doma Zagorje. Seveda, problematika v zdravstvu v Zagorju v Sloveniji je širša. Seveda, prvič se ukvarjamo v vseh teh mandatih s to problematiko v okviru občinskega sveta. Mislim, da je zelo pomembno, da v pozitivni smeri vse politične stranke, vsi, ki smo vplivni, stopimo skupaj in da skušamo to situacijo rešiti, kot jo moramo kot ustanovitelji zdravstvenega doma Zagorje. Seveda, veliko je bilo očitkov, vprašanj, zakaj je tolikšno vmešavanje mene kot župana, ki sem zahteval sklic izredne seje sveta zavoda. S tem vabilom za današnjo sejo ste dobili tudi zapisnik sveta zavoda, ki je bil soglasno potrjen z vseh prisotnih. Na sami seji zapisnika lahko vidite, da sem bil prisoten tudi jaz, ker smo skozi širšo razpravo prišli do določenih sklepov. Vprašanje, zakaj izredna seja oziroma da ne poznajo primera, da bi kdo od županov sklical izredno sejo na to problematiko. Mislim, da je to pravilna odločitev, tudi usklajena z vsemi svetniškimi skupinami. Bile so dve opcije, ampak najbolj sprejemljiva opcija je bila današnja seja in prav je, da dobimo informacijo s prve roke strani zdravstvenega doma Zagorje. Vemo, da so različne informacije, kako na kakšen način. Seveda kot župan ocenujem in sem prepričan glede na naše delovanje, moje delovanje, da bo ta razprava konstruktivna, kot je bila tudi vsaj večinoma v okviru sveta zdravstvenega doma Zagorje. Kot se ponavljam še enkrat, kot ste lahko videli iz zapisnika, danes pa ste dobili tudi na vaše elektronske oziroma na spletni strani so objavljena stališča komisije, ki je tudi danes obravnavala to problematiko v okviru zdravstvenega doma Zagorje. Seveda, že pred več kot mesecem dni sem sklical tudi koncesionarje zdravstvenega doma Zagorje, ker vemo, da imamo veliko koncesionarjev, ki so v okviru obstoječe stavbe, da vse koncesije so bile podpisane z jasno obvezo, da ostanejo v okviru zdravstvenega doma Zagorje, kajti mene kot občana in kot vas ne zanima, kdo je koncesionar, kdo je iz javnega zavoda, ampak zanimajo maksimalne usluge, ki jih pričakujejo občanke in občani občine Zagorje ob Savi. Zato je prav, da danes o tem spregovorimo, tako da jaz predlagam, da prvo gremo na stališče odbora za zdravstvo in socialo, potem bi besedo predal direktorici zdravstvenega doma Zagorje in pa tudi, če bo želela, predsednici sveta zavoda in potem, kot sem rekel,
članice in člani občinskega sveta, tako kot je bilo tudi dogovoreno pri meni v okviru občine Zagorje ob Savi. Seveda, vsem tem času je zelo pozitivno, da smo dobili tudi novo strokovno direktorico. Tudi zahvala gre dr. Medvedovi, ki je bila do danes v narekovajih, sedaj je dr. Nina Pokorn, ki smo tudi izpostavila pozitivno odnos in pa zgodbo okrog tega in seveda, da peljemo glede na situacijo, ki je kritična glede na pediatrijo v občini Zagorje ob Savi, da dobesedno prihaja v okviru zdravstvenih domov beseda, ki je vsakdanja do kraje kadrov, seveda se pa nažalost vsi selijo v javne zavode, kako na kakšen način, kdo pa sem jaz, ki bi to v tem ocenjeval, seveda je pa potrebno, kot so predlagani sklepi, nekaj na tem področju narediti, kar je moja in pa naša skupna odgovornost. Tako da jaz bi kar prosil predsednico, kolegico Metko Podpečan, da poda stališča, ki jih je sprejel odbor in so tudi delno povzeta strani zapisnika, katerega upam, da ste ga vsi prebrali, Sveta Zavoda zdravstvenega doma Zagorje, ker so bili tudi konkretno postavljeni moje zahteve in pa roki, seveda v pozitivni smeri, brez, kot je bilo omenjeno v okviru današnje in pa tudi razprave v okviru Sveta Zavoda, da komu grozim, ampak roki so vedno tisti, ki opredelujejo, kako na kakšen način se je pot peljala do roka in kako jo peljati naprej, ker situacija ni enostavna. Izvolite. Hvala lepa, župan. Lepo pozdravljeni vsi prisotni. Kot je župan že povedal, je današnjo problematiko oziroma problematiko vezano na odhod pediatri in zdravstvenega doma Zagorje danes na prvi izredni seji obravnaval tudi odbor za zdravstvo in socialne zadeve. Na tem odboru sta bili prisotni tudi direktorica zdravstvenega doma in pa predsednica sveta zavoda. Moram reči, no, da je bila razprava kar precej živahna, seveda vsebinsko, kajti področje, ki ga obravnavamo, je seveda pereče, zdravstvena oskrba prebivalstva je že tako precej občutljiva tema, ko pa govorimo o otrocih, a ne, je pa to še toliko bolj pomembno. Skratka, odbor je na koncu sprejel 5 stališč, katera vam bom zdaj jaz tudi prebrala. Kolegica Metka, se opravičujem, ja, ker vas bom prekinil, storjena je bila ena proceduralna napaka, tako da pred obravnavo sklepov, da ne bi bil očitka, bi dal v sprejem sam dnevni red te izredne seje, potem bi pa v nadaljevanju, tako da se opravičujem. Kdo je za takšen dnevni red? Prisotnih 23, 23 za. Še enkrat se opravičujem in sedaj gremo konkretno na predlagane sklepe. Ja, kot rečeno, vas bom zdaj seznanila s stališči našega odbora, torej kot je bilo rečeno, ne, precej smo se o tem pogovarjali, moram reči, no, da sta nam tudi direktorica kot tudi predsednica sveta zavoda seveda podali pojasnila in odgovore na naša vprašanja oziroma dileme, zdaj pa kot rečeno stališča. In sicer prvo stališče se glasi, odbor za zdravstvo in socialne zadeve se je na svoji prvi izredni seji dne 7. decembra 2023 seznanil s problematiko zdravstvenega doma Zagorje oziroma z odhodom vseh 3 pediatrinj iz zavoda ter začasnimi ukrepi, s katerimi bo zavod kratkoročno zagotavljal zdravstveno oskrbo za najmlajše paciente. Stališče 2. Člani odbora so se seznanili z zapisnikom prve izredne seje Sveta javnega zavoda Zdravstveni dom Zagorje z dne 17.11.2023, ki je bila sklicana na pobudo ustanovitelja zavoda, torej občine Zagorje ob Savi, in na kateri je sodeloval tudi župan gospod Matjaž Švagan.
Strani predsednice sveta zavoda ter direktorice zdravstvenega doma Zagorje so člani odbora pridobili še dodatna pojasnila v razlogih za nastalo situacijo in se seznanili tudi z dosedanjimi ukrepi vodstva zavoda za saniranje nastale situacije oziroma s predlogi vodstva zavoda za nadaljni razvoj zdravstvenih storitev v zdravstvenem domu Zagorje. Tretje stališče. Odbor občinskemu svetu občine Zagorje ob Savi predlaga, da od vodstva zdravstvenega doma Zagorja zahteva, da do 1. marca 2024 sprejme vse potrebne ukrepe, s katerimi bo zavod sledil cilju za zagotovitev optimalne zdravstvene oskrbe za najmlajše paciente z redno zaposlenimi pediatri. Stališče 4. Po izreku navedenega roka mora vodstvo zdravstvenega doma Zagorje z rezultati izvajanja ukrepov za izboljšanje celotnega stanja, še posebej pa stanja na področju pediatrije, seznaniti svet zavoda zdravstvenega doma Zagorje, ta pa mora s svojimi ugotovitvami seznaniti občinski svet občine Zagorje ob Savi, ki bo na aprilski redni seji obravnaval to problematiko. In še zadnje stališče. V primeru, da sprejeti ukrepi in aktivnosti vodstva zavoda v navedenem roku ne bodo prinesli izboljšanja stanja, zlasti pa, če bi se zdravstvena oskrba najmlajših v tem obdobju celo poslabšala, odbor predlaga, da občinski svet od sveta zavoda zahteva, da sprejme ustrezne ukrepe v zvezi z vodenjem zdravstvenega doma Zagorje. To so stališča, ki jih je na današnji prvi izredni seji sprejel odbor za zdravstvo in socialo. Hvala. Hvala lepa kolegici Metki. Sedaj bi pa prosil direktorico zdravstvenega doma gospod Sašo Bajda, da na podlagi predlaganih sklepov in pa razprave, ki je bila v okviru odbora in pa izredne seje sveta zavoda na moje zahtevo, da poda svoje mnenje. Na razpolago imate mikrofon, izvolite. Lep pozdrav sem skupaj. Zdaj jaz kaj velik dolgovezla ne bom. Zapisnik izredne seje sveta javnega zavoda ste si, upam, da vsi prebrali, tudi naša stališča. In tako, ko je v zapisniku zapisano, takoj po moji vrnitvi iz bolniške odsotnosti sem sklicala izredni sestanek vseh zdravnikov zdravstvenega doma Zagorje, ki so zaposleni v zdravstvenem domu Zagorje, jih še enkrat seznanila s situacijo in skupaj smo v najkrajšem možnem roku naredili krizni načrt, kako zadevo pelati naprej. Dobili smo očitke, da nismo ne sveta zavoda, ne ustanovitelja takoj s to problematiko seznanili. Mi, dokler nimamo v roki papirja, da nekdo resnično daje odpoved, ne moramo verjeti govoricam pacientov oziroma občanov. Mi smo tako jaz kot dr. Pokornova opravili kar nekaj pogovorov tudi z dr. Gradiškovo, da bi jo kljub vsemu prepričali, da se premisli in ostane pri nas, ampak je pač bila potem njena odločitev s koncem oktobra, ko je prinesla odpoved, pač dokončna, da iz zdravstvenega doma Zagorje odide. Verjetno ste si tudi prebrali, da je ena od zdravnic preko odvetnice želela, da jaz odstranim oziroma prekinem pogodbo z eno pogodbeno zdravnico. Z druge strani je pa druga pediatrinja mi že v septembru dejala, da če ne bom še nekoga zrihtala za dodatno pomoč, bo pač odšla še preko, kar sedaj odhaja. Jaz seveda pogodbe nisem želela prekiniti, na kar sem nekaj dni potem prejela njen preklic pogodbe o zaposlitvi. Mi smo potem zdravniki naredili krizni načrt, spremenili ambulante in tudi takoj dal 15. 11. potem, ko so bile zadeve dorečene, ven obvestilo za javnost, mislim, da dokaj jasnega in v tej situaciji tudi najboljše, kar smo lahko naredili.
Mi smo s pomočjo družinskih zdravnikov, ki bojo še večji del svojega dela opravljali ne samo v svojih ambulantah družinske medicine, ampak tudi v službi nujne medicinske pomoči, lahko zagotovili eno zdravnico, sicer specialistko družinske medicine, ki je do tega trenutka trikrat na teden pomagala v ambulantah OŠD-ja, sedaj pa tam dela petkrat na teden in sprejema paciente oziroma opredeljuje paciente od 0 do 16 let. Prav tako smo se z zdravnico družinske medicine dogovorili drugo zdravnico, ki dela v ambulanti družinske medicine, da bo sprejemala že vse paciente od 17. leta dalje, tako da vsi pacienti imajo možnost opredelitve. Hkrati so se v zagotavljanje varstva na otroško-šolskem dispanzerju vključili tudi vsi naši zdravniki, vključno oziroma v zelo veliki meri z dr. Zavirškovo, ki je že prej enkrat tedensko pomagala na OŠD-ju. Na pomoč se je vključil tudi koncesionar dr. Novak, ki nam vedno stoji ob strani in nam pomaga in tudi zagotavlja ne samo recipročni del, še malo več svojega vključevanja v NMP. Smo pa do danes sklenili tudi 6 pogodb po medsebojnem sodelovanju oziroma podjemnih pogodb s zdravnicami, pediatrinjami, ki prihajajo k nam, tako da vsa sistematika zaenkrat poteka nemoteno, določena od teh pediatrin pa skrbijo tudi za kurativne preglede pacientov. Zavedamo se, da situacija ni rožnata, iskali bomo rešitve, iščemo jih, zavedamo se tudi, da te rešitve, ki jih imamo sedaj, so kratkoročne, da bomo mogli nekaj narediti, ampak enostavno situacija v zdravstvu je, kakršna je. Veseli smo, da zagotavljamo vse zdravnike družinske medicine, imamo tudi ambulanto, ki še opredeljuje paciente in pravim, da skupnimi močmi verjamem, da bomo prišli tudi do določenih rešitev. Tako da zdaj bi pa jaz kar predala vam besedo. Pa. Vredo, hvala lepa. Ali želi mogoče dr. Zavirškova oziroma predsednica kakšno besedo? Izvolite, mikrofon je na razpolago. Kaj pritiskati, preden kaj povem, se pravi čujem. Pravim lep pozdrav tudi v mojem imenu, tako kot vam je že gospa Bajda predstavila. Seveda razumem predvsem starše občane občin Zagorje, verjetno tudi ki je širše, ker občinske meje niso običajno meje pacientom. Moji pacienti so po celi Sloveniji, sicer jih ni veliko, večina tukaj. Če ste si prebrali zapisnik izredne seje Sveta Zavoda, je bilo kar nekaj stvari opozorjenih ali pa omenjenih v bistvu ob odhodu prve pediatrine, se pravi dr. Becove. Takrat se je situacija na otroško-šolskem dispanzerju začela rušiti. Jaz vem, delam v zdravstvu, vidim, trenutna situacija kadrovsko res ni rožnata, ne moremo reči in upati, da bo zelo hitro boljša, ker ne bo, ker je, ne vem, kot jaz vidim situacijo stvari, kamor se zdaj peljajo, se bojim, da se ne peljajo v dobro smer. Tudi delo, ki je na primarnem zdravstvu, ni vabljivo, pa mamljivo za mladino. Redko kdo, ki pride v naše ambulante, mu to predstavlja nek karierni ali pa kakršenkoli drugačen izziv, predvsem zaradi administracije in vsega ostalega, kar je tukaj le zraven, ogromno tega. Želela bi poudariti, bilo je tudi vprašanje, zakaj svet zavoda ni bil prej seznanjen, tako kot vam je gospa Bajda povedala, mi ne moremo vedeti, kdaj nekdo odide, če te odpovedi nimamo na mizi ali pa ne vemo za njo. Govorice so lahko mrsikej. So stvari, na katere smo občino opozarjali ali pa
prosili in tako že prej. Tukaj bi se verjetno kadrovsko lahko marsikaj drugače razpletel v primeru, da bi se vsi koncesionarji svojih recipročnih obveznosti držali in opravili tako, kot je bi mogel biti. Takrat bi imeli tudi mi kadrovsko veliko več manevrskega prostora po odhodu prve pediatrine dr. Becove. Za nazaj stvari spreminjati ne moramo. Želela bi tudi prenesti mogoče, tukaj govorim v svojem osebnem imenu, tudi sodelavk, predvsem sodelavk, ogromno energije, truda, delo je vloženega strani vodstva, ne samo gospe Bajde, tudi njenih ožjih sodelavk, res v zagotavljanje nemotene oskrbe. In tukaj le nas je kar nekaj zaposlenih strani nas imajo našo polno podporo. Jaz razumem predvsem starše, tako kot je že prej bilo rečeno, otroci so res ena zelo ranljiva populacija, ki nima svojega glasu, normalno, da bodo za to poskrbeli starši. Je težko, tudi rešitve, o katerih smo se pogovarjali, ki jih imamo zdaj, niso idealne, so pa, jaz mislim, da za trenutno situacijo, jaz mislim, da najbolj optimalne, ne morajo biti pa to dolgotrajne, se strinjam. Hvala lepa, tako da se lahko kar osedete, ker zvemo, da je besedo svetnicam in svetnikom, pa bi prosil, da se kakšno vprašanje tudi potem zapišite in na koncu bi vam dali besedo, da odgovorite članom in članom občinskega sveta, tako da ne bi sprotno odgovarjali, ampak potem naredili en rezime vseh vprašanj in pobud. Predvsem pa so v razpravi tudi sklepi odbora, ki so tudi delno usklajeni z mojo pobudo, ki je bila sprejeta v okviru sveta zavoda, kar se tiče samih argumentov oziroma rokov okrog izboljšanja situacije v zdravstvenem domu. Odpiram razpravo, kolega Mitja. Hvala lepa za besedo. Jaz sem pripravljen en govor, pa ga ne bom prebral, zaradi tega, ker sem to, kar sem zdaj slišal, ne morem drugače opisati kot teater sprenevedanja. Zakaj teater sprenevedanja, gospe in gospodje? V Zagorju nimamo pediatrije. In kdo je bil tisti, ki je sklical sejo sveta zavoda, kdo je dal pobudo, da se o tej problematiki razpravlja? Je bil to svet zavoda? Ne. To je bil župan. To je bil župan na podlagi številnih klicev občinskih svetnic in svetnikov in občanov, da se na tej točki naredi ena resna razprava. Zdaj sem slišal en argument, ne? Ne moremo vedeti, da nekdo gre, dokler ne da odpovedi. Glejte, če pri nas doma v kuhin smrti, jaz vem, da sigurno bo dobro za jest, ne? In v zdravstvenem domu opozarjamo na problematiko že nekaj časa. Mi pa imamo danes predstavitev enih gasilskih ukrepov. Kako bomo zdaj na hitro poflikali ena pogodba sem, ena pogodba, kaj ta bo prišel, on bo pomagal, tredo bo pomagal. Tale občinski svet je pol leta nazaj dal soglasje k imenovanju direktorice. Ampak to je bilo zelo zanimiv dogodek. Zakaj? Jaz sem prosil našo pravnico, če nam lahko posreduje zapisnike sveta zavoda, ker so vsi člani komisije zahtevali, zakaj, zaradi tega, ker jih stalno bombardirajo občanke in občani z vprašanjem okrog zdravstvenega doma, da vidimo, kaj so se dol pogovarjali. Iz teh zapisnikov ni bila razvidna kakršnakoli razprava. Na komisiji smo pa 2 ure razpravljali. In o čem smo razpravljali? Vse to, jaz sem prepričan, da bojo vsi kolegi danes povedali. Razpravljali smo o kadrovski problematiki. Vse je še kdo prešel. Vse kadrovski odliv se dogaja že nekaj časa. Razpravljali smo o prostorski stiski.
Razpravljali smo o ambiciji pridobivanja novih programov. Razpravljali smo o odnosih med zaposlenimi. Takrat se je direktorica zavezala in mi smo dali prošnjo, da se pripravi akcijski načrt. Za vse te točke pa smo kaj dobili, danes ne. Danes smo dobili serijo gasilskih ukrepov, kako bomo mi tole na hiter pošpricali, da ne bo tu gorel, pa je čisto vse v redu, pa pusti nas pri miru, da delamo. Lejte, kaj pa nam drugega preostane, ne? Kot da skličemo izredno sejo, pa da se o tem pogovarjamo. Ne? Kaj nam drugega preostane? Ne? Jaz mislim, da smo tukaj le vsi zaskrbljeni nad tem, kar se dogaja. Ne? In to je ta današnja seja izraz zaskrbljenosti. Ne? Ni vplivanje na avtonomijo zdravstvenega doma. Ne? Mi smo pač predstavniki ustanovitelja, lastnika, ki pa želi neke rezultate. Ne? In želi primarno zdravstveno skrbo za dobrobit vseh občank in občanov. Ne? Tega pa nimamo. Pa smo pričakovali, ne? Zato smo tudi dali soglasje k imenovanju. Ne? Danes pred sabo imamo 5 sklepov. Jaz mislim, da se je ta pobuda v obliki teh sklepov dobro konkretizirala. Ampak, lejte, na vas je zdravstveni dom, da to rešite, da nehate to agonijo, ker verjemte, mi občinski Zagorje je mehno, mi čisto vse vemo in čisto vse zvemo. Ne? In bodite iskreni v svojih prizadevanjih in situacijo rešite. Hvala. Hvala lepa. Izvolite, kolega Aljaž. Hvala za besedo. Spoštovani, v Zagorju 2000 otrok ostaja brez svojega pediatra. Veliko nas je ostalo brez zobozdravnika, odhajajo medicinske sestre in tudi drugo osebje, ki se ga sploh ne omenja. Kadrovska stiska je po celotni Sloveniji res da velika, je pa tudi res, da si zdravstveni domovi med sabo v narekovajih kradejo zdravnike, česar direktorica pravi, da ne bo počela. Temu bi jaz raje rekel, namesto kraja zdravnikov, bi res jaz temu rekel tekmovanje za kadre, ki ga poznajo v vseh panogah, gospodarstvu, športu. Torej tam, kjer so pogoji za delo dobro, za delo dobri, zdravnike lahko privabijo. Ker pa ugled zdravstvenega doma Zagorje že dlje časa pada, bomo z razpisi sedaj zelo težko dobili nove zdravnike. Če se na ugledu ustanove gradi, če zdravniki vidijo, da se bodo na delovnem mestu dobro počutili, da bodo imeli za sabo podporo vodstva in da bodo lahko strokovno in osebnostno napredovali, se bodo prej odločili za zaposlitev v takem okolju. S komerkoli se pogovarjam, ki je ali je bil zaposlen v zdravstvenem domu, mi poudarja, da je bil največji problem v zdravstvenem domu komunikacija. Dr. Nina Pokorn je zdaj odgovorna za strokovno vodenje zdravstvenega doma. Pričakujem, da bo izboljšala povezovanje med zaposlenimi, poudarek dajem pomenu dialoga in sodelovanja med zaposlenimi v zavodu in koncesionarji, saj oboji skupaj tvorijo mrežo javnega zdravstvenega sistema v občini. Upam, da bo strokovna direktorica uspela sestaviti celotno ekipo zdravnikov in da se bodo odnosi v zdravstvenem domu izboljšali, saj si nihče ne želi, da bi se odhodi zdravnikov nadaljevali. Skrbi me dejstvo, da družinski zdravniki, ki so že sedaj preobremenjeni, še dodatno prevzemajo delo pediatrov, kar povečuje tveganje, da bodo odhajali še oni. Slabega stanja v zdravstvenem domu vodstvo ni predstavilo niti članom sveta zavoda, niti ustanovitelju. Opozarjam, da če bi te informacije prišle pravočasno do članov sveta zavoda in bi se, morda lahko še kaj spremenilo, sedaj pa pač nažalost po toči zvoniti je prepozno. Iz tega, da je ustanovitelj sam mogel sklicati izredno sejo sveta zavoda, da seje ni sklical niti svet zavoda, niti vodstvo, lahko sklepamo, da je vodstvo prikrivalo informacije svetu zavoda in ustanovitelju. Iz zapisnika izredne seje je jasno razvidno, da v problemu niso bili seznanjeni niti člani sveta zavoda. Lahko si greste prebrati in boste videli, kdo. Kot občinski svetnik se zavezujem, da bom pozoren na dogajanje v zdravstvenem domu in bom spremljal uresničevanje zadolžitev do roka 1.3., ki ga je postavil župan. Stanje v zdravstvenem domu je zelo zaskrbljujoče, skrbi me pa, da se bo to nekaj podobnega zgodilo tudi v drugih javnih zavodih v Zagorju. Zato opozarjam, da je situacijo potrebno tudi drugje skrbno nadzirati in spremljati in to bom sam tudi počel. Hvala za besedo. Hvala lepa. Kolega Aljažu, želi še kdo besedo?
Izvolite, kolega Adil. Hvala za besedo. Spoštovani, politika in kadriranje sta umetnost zmožnega. Dovolite mi par besed namenjenih predstavitvi stališča socialnih demokratov, povezanih s stanjem v zdravstvenem domu Zagorje ob Savi. Umetnost zmožnega je kot 30 let kadriranja ene stranke in 30 let odločitev pusti posledica na javnih zavodih in v podjetjih pod okriljem občine. Medtem, ko se ob kadrovskih izzivih v drugih podjetjih in zavodih, ko občutimo pomankljive ali slabše storitve, še lahko rečemo, da naš vpliv skozi razne organe ni dovolj velik, da bi lahko vplivali na odločitve, pa smo žal prišli do točke, ko slabe kadrovske odločitve vplivajo na zdravje naših občank in občanov. Socialni demokrati zdravje jemljemo kot eno temeljnih dobrin, blaginjo ali, če želite, vrednoto, in zato ob tem ne moramo stati mirno in dovoliti, da se razkroj kadrov v ZZ Zagorje nadaljuje. V tem pogledu podpiramo predlagane sklepe župana in odbora za zdravstvo, hkrati pa upamo, da se vodstvo ZZ Zagorja zaveda svoje pozicije in vloge, s katero je dolžno ustrezno menedžirati kadre, da se bodo ti na svojem delovnem mestu počutili dobro in bodo na delo prihajali motivirani ter s pozitivno energijo, ki je potrebna, ko naše občanke in občani potrebuje njihovo pomoč. Seveda pa ob tem ne mislimo zgolj zdravnikov, ki so glede na vse odhode zgolj vrh ledene gore in zaradi katerih je današnja izredna seja samo posledica vsega, kar se je v zdravstvenem domu dogaja v zadnjih nekih letih. Spoštovani, zdravje naših občank in občanov je preveč pomembno, da bi ga danes in prihodnje prepuščali slabim kadrovskim odločitvam, ki so nas pripeljale do trenutne situacije. Vse prepogosto so veze in poznanstva pred znanjem in kompetencami tista, ki odražajo ustreznost imenovanega kadra. Za zasedbo tako odgovornih pozicij bi pričakoval ravno obratne kriterije. Ob tem se zavedamo, da je politično kadriranje nekaj, kar je posredno. Nekaj, kar se zgodi skozi različne kanale in obvode. Ne zgolj Zagorje, ampak posod. Hkrati pa ob tem obstaja tudi pojem, ki se imenuje posredna odgovornost. In te odgovornosti bi se morali zavedati tudi odgovorni na občini Zagorje ob Savi. Spoštovane kolegice in kolegi, za bodoče pa je ključno, da se te odgovornosti zavedamo vsi mi, ki kadarkoli in kakorkoli sprejemamo odločitve, ki prispevajo kvaliteti storitev in kvaliteti bivanja v naši občini. Želim vam vse dobro. Hvala. Hvala lepa, kolego Adilo. Izvolite, kolega Primož. Hvala lepa za besedo, župan. In en lep pozdrav sem skupaj. Problematika zdravstva v Zagorju ima zelo dolgo brado. Ne sega nazaj samo kak mesec, dva, kot smo že slišali, ampak bistveno dlje. Zdaj, moje stališče glede tega ostaja popolnoma enako, kot sem ga povedal na oktobrski seji Komisije za volitve in imenovanja, ki naj bi, podarjam, naj bi vodila kadrovsko politiko. In sicer takrat sem predlagal, da je direktorici potrdimo samo vede. Zakaj? Zato, ker smo se 2 ure pogovarjali o tem. Zato, ker smo spraševali mnoga vprašanja, ki jih sprašujemo se še danes, čist ista. Zdaj, vse ste svetniki vsi. Na vse sem prepričan, da se mnogi občani obračajo dnevno. Mene srečujejo po cesti, v trgovini, sprašujejo, kaj boste naredili, na kak način boste to zadevo rešili. Ne? Vsem je skupno eno zadeva, res. Zahvaljuje se oziroma opozarjajo, da imamo srečo, da imamo tako zlate zdravnike, da v taki situaciji še sploh ostajajo. Žal, vsi vemo, o tem smo vse pogovarjali. Zdaj, poslušali smo, da bodo zdravniki odšli, če ne bomo skrajšali popoldanskega delovnega časa. Poslušali smo, da bodo zobozdravniki odšli, če ne bomo na minimum zakonskih mej dali tega časa. Vse smo naredili. Celo na škodo občanov smo naredili. Kajti to smo takrat opozarjali, da kritično zmanjšuje zdravstveno varstvo. Ampak šli so zdravniki in šli so zobozdravniki. Tudi nadzorni odbor je pri pregledu stanja zdravstvenega doma ugotovil mnoge nepravilnosti. Tudi o tem smo se pogovarjali. Jaz odgovorov na te nepravilnosti še nisem videl. Pa so bile kar
zaskrbljujoče nekatere. Tukaj, da kar se tiče vodstva zame, je zgodba zaključena. Nima smisla, da se veliko pogovarjamo naprej. Mislim, da je preko presekamo ta gordijski vozel, bolje bo za zdravstveno varstvo in za zdravstveno stanje v občini. Sam spomnimo se Ceroza, pa že kakšne zadeve, kjer smo opozarjali, da treba pač reagirati takoj. Kajti takrat, ko reagiraš, takrat naprej se stanje lahko izboljša. Prej se ne more. Ampak zame je ključno vprašanje nekaj drugega. Nekaj, kar je že bilo izpostavljeno danes dvakrat, celo trikrat in sem vesel, da je bilo izpostavljeno. Kje je sistem zatajil, da smo prišli do te točke, do tega trenutka? O politiki menda politik ne sme priznati svojih napak, zato jaz nisem glih dober politik. Ker sem že barkrat priznal, da sem se zmotil, da ne vem čisto vsega. Pa da se kdaj tudi zmotim. In definitivno sem se zmotil takrat, ko sem pač verjel tistim listinam iz sveta zavoda, ki so pisali vse je v redu, potrdite direktorico naprej. Definitivno sem se zmotil tudi, ko sem večkrat na občino, celo na župana naslovil problematiko zdravstvenega doma in sem dobil odgovore, da nekako je vse v redu, ali pa sem sam jih narobe prebral. Tako da sem prepričan, da bi bilo potrebno to odgovornost še mečken razširiti. Tudi na svet, tudi na kakšne druge svete, pa na tiste, ki so prikrivali to situacijo. Ker svetnikom definitivno situacija v zdravstvu je bila prikrita. Hvala lepa. Hvala lepa kolegu Primožu, kar se tiče nekaterih navedb, seveda bi posekakor, kar se tiče, da ste večkrat pisali županu, ne, za stanje v zdravstvenem domu, pa da sem vam odgovoril, da je vse idealno, bi res prosil, da mi to v teh dneh pošljete, pa mi to predstavite, no, ker nekaj je predstava, nekaj pa realnost, ki obstaja v politiki, ne, in hvala Bogu, sem jaz med tistimi politiki, ki tudi priznam napako in sem jo priznal, nekateri pa žal, ki odigrajo. Izvolite, kolega Perklič. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim in direktorici zdravstvenega doma. Svetniška skupina SDS bo podprla sklep s petimi točkami, ker mi vidimo rešitev v tem, da roki morajo biti postavljeni takšni, kot so, da rešimo problem dolgotrajno, ne pa da ga rešujemo po delih oziroma da ga flikamo, po domače povedano. Otroci morajo dobiti ustrezno zdravstveno oskrbo, to, s tem bojo tudi starši zadovoljni, da bojo otroci pod nadzorom zdravniku. V zdravstvu bi se morali zavedati, da res ti ukrepi so nujni in morajo biti tudi dolgoročno rešljivi. Hvala lepa. Hvala lepa. Izvolite, kolega Primož. Hvala lepa, župan. Sem bil izvan, tako da mogoče bi kar takoj odgovoril. Zdaj v rokih držim pismo obupanega hišnika, ki opisuje katastrofalno situacijo in stanje v zdravstvenem domu Zagorje. V več zaporednih mailih roti vodstvo pa direktorco ne velik stvari spremenijo med drugim, da ne želi več upravljati sterilizacije in ne upravlja oseba, ki ima vsaj osnovni tečaj za sterilizacijo. Po enem mesecu ta hišnik še vedno upravlja sterilizacijo, ker je še eno pismo poslal. Sterilizacija opreme. A se zavedamo, kaj je to? Vsi skupaj. To pismo sem v začetku oktobra naslovil na župana za prošnjo za pomoč. Odgovora ni bilo. Je pa hišnik dal odpoved zaradi stanja. Drugo pismo, ki je naslovljeno na župana, se začne takole. Zasebniki občini Zagorje v zadnjih letih opažamo slabšanje zdravstvenega stanja v občini v kadrovskem, organizacijskem in prostorskem smislu. To pa seveda žal po naši oceni vodi v nižji strokovni nivo obravnav naših pacijentov. In potem je vsaj 10 res problematičnih zadev predlogov rešitev in na koncu vas župan prosijo,
da to pobudo in na tematiko zdravstvenega varstva na primarni ravni obravnavate na eni izmed sej občinskega sveta. Pod pismom iz septembra 2023 je podpisanih 14 zasebnikov. Jaz ga nisem dobil od župana, čeprav so probali, prosili. So mi ga poslali zaradi tega, ker ga nismo dobili. Jaz bi nadaljeval lahko tukaj naprej, pa ne bom. Težava v naši občini je to, kar že bilo izpostavljeno. Da ne kadrirajo tisti, ki bi mogli, ne? Tisti, ki znotraj komisije bi mogli kadrirati. Ampak se kadrirajo eni pisarn. Mi smo pa povabljeni na razgovor, da rešujemo problematiko, ko eskalira do konca. Vsi se to zavedamo, to je zagorska javna tajna. Svetniki smo pač dobro za reševanje problemov, takrat, ko se župan slabo odloči. Se upravičujem, da moram tako reči. Kar nekaj slabih odločitev greje pomembne stolčke v občini. In tukaj treba vprašati tudi svete javnih zavodov. Zakaj je vse v redu? Jaz sem na tisti seji zahtevo, je celo sklepe smo sprejeli, da od zdaj naprej vsi zapisniki svetov javnih zavodov pridejo vsaj do komisije, ne samo direktor je super, hvala lepa, potrtega. Kajti to je ključna informacija na podlagi, katere mi potem odločamo. Bi s tem končal v razmislek, da se take prakse mogoče na drugačen način pelejo. Hvala lepa. Hvala lepa. Kar se tiče, je prav, da te se odgovorim, pismo, ki ste mi ga poslali strani gospoda, ki bo zaposlen in potem zapustil delovno mesto, smo imela pogovor in tudi to je bilo osebno pismo meni, ki naj ga ne uporabim po pogovorih med nama. Kar se tiče pismo koncesionarjev, sem sklical vse koncesionarje na podlagi tega pisma, kar lahko vidite tudi iz zapisnika Sveta zavoda, da sem dobil to, tudi vrsto očitkov in stvar, kot sem povedal vodoma, vzel resno in smo tudi ta pogovor imeli, ker sem seznanil tudi člane sveta zavoda. Ne bom pa ostalo nadaljeval, ker mislim, da ni danes čas za mojo glavo, ker mislim, da je čas, da govorimo o zdravstvenem domu, takrat ste kolega Primož napovedal v podtonu, ker ni danes lih čas, da bi kdo hotel mojo glavo na tem pladnji, ampak sem odločitev, ki je 100% potrdil občinski svet okrog imenovanje direktorice in ostalih kadrovskih zadev, ker vidim, da nekateri se posipate z pepelom, kar je tudi mogoče pravilno, ker na koncu vsekakor je odgovornost župana in tudi, če kdo želi to besedo, da smo se jaz skril, vi pa nič, tudi prav, če bo kdo lahko bolj mirno spal, odpiram naprej razpravo. Izvolite, kolegica Saša. Hvala lepa. Ja, mogoče dejansko danes ni čas za vprašanje, kdo je imenoval to vodstvo. Ne? Dejstvo je, da kolega Primož, kot jaz osebno sva člana komisija, ne, za imenovanje, dejstvo je, da je svet zavoda poslal in da smo obravnavali predlog sveta zavoda za imenovanje tega vodstva in dejstvo je, da smo po dolgi in precej trdi razpravi z zahtevo po akcijskem načrtu, ne, zdravstvenega doma Zagorje tudi končno potem imenovali to vodstvo, ki ga imamo danes. Zdaj, a smo od imenovanja v letošnjem letu do danes prepozni za to sejo, na kateri obravnavamo pravzaprav edino točko stanje v zdravstvenem zavodu, o tem se lahko pogovarjamo, ampak jaz mislim, da če začnem z vprašanjem župana, a je sploh dopustno, da se politika vmešava v avtonomijo zdravstvenega doma, odgovor je da, ker to ni upletanje politike v avtonomijo zdravstvenega doma, namreč mi kot občinski svetniki ali pa občina je dolžna organizirati zdravstveno varstvo na primarni ravni. Organizira ga tako, da zagotovi sredstva za delo in organizira ga tako, da imenuje vodstvo, ki mora od takrat dalje organizirati
zdravstveno varstvo v tem zdravstvenem domu. Zdaj, če jaz zdaj govorim kot občanka in kot tista, ki potrebujem zdravstveno oskrbo v tem zdravstvenem domu, bi bila zelo krivična, da te zdravstvene oskrbe takrat, ko sem jo potrebovala, nisem dobila. Tako da se pridružujem Primož tudi temu, da vsa zahvala zdravnikom, tako tistim, ki so zaposleni v javnem delu, absolutno tudi vsem tistim, ki so koncesionarji. Vodstvo pravzaprav, jaz mislim, ne da nima pravice, ampak da mora organizirati vse izvajalce javne službe in tudi koncesionarje, ki so del javne službe in izvajajo javno službo. Tako da, kar se mene tiče, jaz nekako nisem videla od takrat nobenih niti akcijskih načrtov, pravzaprav nekako glede na situacijo, ki jo imamo danes, smo prišli na bistveno slabšo situacijo. In to na pediatrili, ki je najbolj občutljiva. Jaz sem na sami seji opozarjala tudi na drugo zelo ranljivo skupino občanov, to so starejši. Morda so celo še bolj ranljivi kot najmlajši, ker jih seveda starši lahko pospremimo do zdravstvenega varstva. Tudi v tem delu pravzaprav nismo videli nobene kakšnega napredka, ne glede na to, da je bilo to jasno povedano na sami komisiji. Tako da jaz sem izredno pa žalostna nad besedami, ki sem jih danes slišala, in sicer v zdravstvenem domu je pač tako, kot je. In ne pričakujte, da bo v kratkem drugače. Navajanje pogodb, s katerimi flikamo, neprisotnost pediatrov, pač ni sistemska rešitev. Jaz osebno menim, da in v tem delu se s Primožem absolutno strinjam, da je potrebno reagirati takoj v korist v bistvu vseh nas, ker zdravstvena oskrba je naša pravica in vsak dan jo plačujemo iz obveznih prispevkov za socialno varnost. Imamo tudi pravico in dolžnost zahtevati, da to zdravstveno varstvo dobimo. Toliko z moje strani. Hvala lepa, kolegici Saši. Izvolite, kolega Ocepek. Vse prav lepo pozdravljam. Vemo, da izredne seje imajo izreden pomen. Ne? In to, da smo danes tukaj skupaj, dejansko rešujemo eno problematiko, ki je zelo ključna za vse nas. Predvsem se gre tukaj za najmlajše in tudi za ostale uporabnike zdravstvenega doma. Moram reči, da ta juha se že dlje časa kuhala, zato smo se veliko tudi pogovarjali, oziroma tudi jaz sem se osebno pogovarjal z zdravniki, z uporabniki in dobil sem občutek, kot da ta predstavitev, ki je bila danes na začetku, je nekaj drugega, kar je pa res. Ne? Tako da v velikih primerih ni toliko lepo in to tudi pričakovati, če ni kadra. Ne? Zdaj pa vsi vemo, koliko časa se to vleče. In zdaj bomo mi do 1. marca, 3 mesece, pstili, da bo še tako naprej ali kakorkoli. Jaz najem. Težko je tako stvar brez sprememb. Tudi mislim, da je težko karkoli ljudi privabiti za delo, če vejo, da je tako, kar je. Ne? Imamo dejansko primer, ko je bil že izpostavljen. Vemo, da kadrov ni. Nekaj kadrov pa je in tudi nekaj zelo dobrih je. In oni bojo v dobrem okolju delali. Mi je moramo priskrbeti dobro okolje. In po parih pogovorih iz kadra zdravstva, ko sem se pogovarjal, noben si ne želi delati UKC Ljubljana ali pa manj zaželjeni so te ful obremenjeni centri za pomoč pacientom. Veliko bolj prijazno je lahko v takšnih manjših zdravstvenih domovih. Lahko stvari veliko bolj laufajo, ko so manjše ekipe in se lahko tudi bolj pacientom posvetijo, pa bolj je red pa vse skupaj. Mislim, to privab
zdravnike, zdravnice. Od samih občanov, občank, sem dobil velikrat, ko te naredili, tako ne more iti več naprej. In dejansko, to so dejanske razmere, ne. In tudi velikrat je bilo, pač, da se ni mogel takoj pomagati oziroma, da se sploh ni dalo opredeliti otrok, kar je po svoje logično, če ni benega pediatra, ga je težko opredeliti. In takšno stanje se je nekako kuhal toliko let in nekako, da so v 3 mesecih rešili, jaz težko verjamem. Upam, če bo to danes sprejet, upam, da bi se rešil. Ker tle na prvem mestu je kvalitetna oskrba vsem občanom in občankam, nima to nobene veze s politiko. Moram pa reči, da tudi pri samem kadrovanju, ki je bilo že večkrat danes omenjeno, ne, če se ve, da stvari nekak ne špilajo, pa če se eden prijavi na razpis, vemo, zakaj se drug ne prijavlja, ne, pač ve, da nima smisla. Ne. In to je pa še druga takšna stvar in kakor vidim, glede na potek vsega skupaj, bo občinski svetnik oziroma svetnica za Gorje ob Savi kar taka težka naloga, ne, ker so mogli res vsa področja res poglobiti, pa takšne stvari prej odkriti, preden do tega pride. In nekako se tudi delno počutim odgovornega, da smo prišli do tega. Ker pa mislim, da za prihodnje bo res velik dela, velik. Za vsako točko vse pregledati, vse predelati, da ne bo prišli do takšnih zadev. Tako da, hvala lepa. Hvala lepa kolegu Ocepko. Izvolite, kolegica Kasagrande. En lep pozdrav še z moje strani. Ja, vsi se zavedamo, da je situacija resna. Prehitri zaključki pa niso nujno dobri kljub tej situaciji in bi lahko to stanje sam še poslabšali. Mi smo mnenja, da je pravilno, da se uvede pač to 3-mesečno prehodno obdobje, karkoli se bo pač v tem času rešil, če se bo. V tem času se pa kljub vsemu lahko vrednoti delo vodstva, pregleda se in izvede natančna opredelitev delovanja vodstva. Prav tako pa je ta vmesni čas neka možnost, da se kljub vsemu te ukrepi, ki so jih ponudili kot rešitev dane situacije, realizirajo. Drugače pa bi kljub vsemu izpostavila še dejstvo, da se je tudi na prvi razpis dejansko prijavila samo ena oseba. Tako da mogoče je tudi ta del potreben malo raziskati, pa malo pregledati, kak so bili pač, ne vem, razpisni pogoji pri, oziroma potem za v prihodnosti pri iskanju novega vodstva. No. Ker mi smo imeli na komisiji sam v bistvu eno možnost. Tako da, hvala. Hvala lepa. Odpiram naprej razpravo. Izvolite, kolegica Nuša. Dober večer tudi v mojem imenu. Zdaj želela bi samo opredeliti se do tega problema, čeprav mislim, da se je dejansko zelo težko. Naša skrb za zdravstvo je popolnoma na mestu in če izbruhne problem na eni strani, trenutno je izpostavljena pediatrija, se moramo zavedati, da smo v regiji, v kraju, kjer je starejša populacija najbolj zastopana številčno, torej kaj če nastopi oziroma se plaz potegne na splošne zdravnike, na družinsko medicino, tako da jaz mislim, da skrb je prav opravičljiva in da je prav, da se o tem glasno pogovarjamo in mogoče najdemo tudi kakšne skupne dobre rešitve.
Jaz sem iz samega zapisnika sveta zdravstvenega doma našla kar nekaj pojasnil, zakaj je prišlo do te situacije na področju pediatrije, pa mogoče tudi nekaj smernic, kako bi po korakih kakšno zadevo izboljšali. Zelo me je razveselila nova VD strokovna direktorica, pa njena pripravljenost, da pristopi tudi na področju kadrovskih problemov, pri reševanju kadrovskih problemov, da išče ali pa zaprosi za mlade zdravnike, da pomirila me je tudi njena izjava, da se ona dejansko po 15 letih v zdravstvenem domu dobro počuti. Torej, imamo nič samo čisto črno-bela slika. Bi pa izpostavila in da je tudi sama izjavila, da samo plačilo ni najbolj pomembno, ampak da je pomembno počutje. Torej, če je klima porušena, nagrajevanje tega ne reši. Torej, to ni ena pot iz same krize in sklepam, da vsaj iz vseh teh pogovorov, da je mogoče v zdravstvenem domu Zagorje še kar precej rezerve na odnosih, na urejanju odnosov in da na počutju zaposlenih zdravstvenih in koncesionarjev in zdravnikov, ki so v javnem zdravstvu, ker meni kot pacijentu je dejansko popolnoma vseeno, ali je zdravnik v javni ustanovi zaposlen ali koncesionar, iščem strokovno pomoč in želim, da tako strokovno pomoč dobim in zaenkrat sem jo. In jaz upam, da bodo te stvari se tudi v tej smeri peljale naprej. Moramo se pa zavedati, da na vseh področjih, ne samo v zdravstvu, pa na šolstvu, pa v sociali, so uporabniki ali pa v tem primeru lahko rečemo starši, ki zastopajo otroke, so zahtevni, kar je prav. Mogoče celo včasih gredo čez mejo dobrega okusa in so malo nerodni te stiki z zdravstvenimi delavci, vendar vemo, da današnji čas je pač takšen, da moramo to pač sprejeti za dobro. Jaz mislim, da mora tudi zdravstveni dom marsikdaj ponuditi roko, da mora biti pripravljen. Jaz bi izpostavila sam eno stvar, ki je tudi povezana z pacijenti oziroma z uporabniki. Starejša populacija, ker smo že tudi na komisiji za imenovanja izpostavili, ima kar precejšnje težave z vzpostavljanjem stikov z zdravstvenim domom, potem so se pa navadili, naprimer, na nek način, to je elektronska pošta oziroma po drugi plati se lahko tudi po telefonu stvari uredijo in se je čez noč upeljala pač aplikacija, nova aplikacija, brez da bi bil o tem obveščen tudi ustanovitelj, brez da bi bila javnost o tem obveščena in te stvari niso, mora se iti nasproti uporabnikom. Zdravstveni dom ali pa mi smo zato tukaj, ker so nas izvolili, zdravstveni dom je zato tam, da pomaga ljudem. Verjamem, da je na strani vodstva zdravstvenega doma je volja, tudi delovnost, verjetno tudi pripravljenost in da je še vedno, jaz verjamem v to, da je še vedno možnost, da bo v prihodnem času se našel nek izhod iz krize in da zaradi tega tudi se priključujem tem sklepom, ki jih je odbor za socialo in zdravstvo predstavil, da jih podpiram in mislim, da je prav, da se neko obdobje še poskuša na ta način. Hvala. Hvala lepa. Odpiram naprej razpravo. Izvolite, kolegica Simona. Dobar večer, tudi v mojem imenu. No. Jaz bi pa, ne vem, rada povedala, da je v bistvu ta zapisnik, ki sem ga jaz brala, mene bi tako žajfnica. To, da se v zdravstvenem domu nekdo pogovarja odvetnik z odvetnikom, zdravnik pa vodstvo, pa to pomeni, da ekipa ne funkcionira. Ta pisma, ne, ki jih je Primož navedel, ne,
Če ta pisma ni ta prva uroja, ki je dobila direktorca, povedala, nekaj ni v redu. In če ekipe ni, ekipa delati ne more. In zaradi tega imamo situacijo pač takšno, ko imamo. In ti odhodi so posledica tega. Jaz pa mislim, da na nas vseh pa je, da pač naredimo vse, da podpremo zdaj te sklepe. Stojimo za tem, da občanom in občankam res zagotovimo eno tako ustrezno oskrbo in otrokam in starejšim in vse ostali populacije. Hvala. Hvala lepa. Še kdo želi? Izvolite, kolega Primož. Samo da pojasnim izvor teh pisem. Če sem jaz prav razumel, direktorca bila v vednost vse posled in poslal mi jih je direktno ta hišnik, ko je bil tudi tukaj omenjen, da ne bi bilo slučajno kakšne vprašanja izvora tega. Z dovoljenjem ne, pač objavljam, ker je bilo celotno vodstvo in bilo tudi na mene naslovljeno kot pomoč. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Izvolite, izvolite. Aha, dela. No, jaz se pa nisem v nič poglabljal, ker naberem gradiva, ki ga dobim, ampak se sam sprehodim po Zagorji, pa danes na teli sejker poslušam, pa bi vprašal direktorco, zakaj enostavno ne odstop, pa mogoče s tem reši situacijo. Sam to. Hvala. Hvala lepa. Izvolite, kolegica Unova. Hvala za besedo. Zavod se sooča s težko kadrovsko situacijo, vendar ni osamljen problem v slovenskem prostoru. To se moramo zavedati. Težave se praktično pojavljajo povsod. Kot zaposlena v zdravstvenem domu Zagorje, menim, da se vodstvo zelo, zelo prizadeva, da nastalo situacijo reši oziroma sanira. Veliko truda se vlaga v pridobivanje kadrov in izboljšanje pogojev dela, samo da se zadrži pač kadar obstoječi oziroma se pridobi nov. Žal pa tudi na osebne odločitve posameznikov vodstvo ne more in ne sme vplivati. Oglasila sem se pa zato, ker sem pač kot zaposlena in občinska svetnica tukaj v nasprotju nekih interesov. Zato sem se tudi odločila, da v predlaganih sklepih ne morem glasovati. Sem pa vseeno malčkem šokirana tukaj na sami seji in bi res mojega kolega Primoža vprašala, mislim, ker se čutim, mislim, jaz sem zaposlena tam, sem lojalna do zavoda in bi vsem prosila Primoža, da pojasni, kako so do njega prišla ta pisma, ker niti nisem vedela, da jih bo predstavil in izpostavil. Hvala lepa, kolegici Mariji. Jaz bi samo, kar se tiče, ker bo potem, ker je tudi kolega Adil dal pripombo oziroma kar se tiče vašega glasovanja, tako smo razumljivo sprejeli na odboru tudi na seji sveta, ker kolega Adil opozarja tudi na zakon o KPK, protikorupcijskem zakonu, ker bo potem predstavo. Izvolite, kolega Primož. Jaz sem že pojasnil prej, pač obvada pisma sem dobil preko hišnika, ki je dal odpoved. Zdaj ni problema. Hvala lepa. Jaz sem pa dobil samo pismo od kolega Primoža, Benga drugega, pa od koncesionarjev, kar sem povedal, da sem tudi odreagiral. Še kdo, kolega Adil, bi prosil, ker ste tudi podali pobudo meni pismeno, vam dam besedo, ker ste želeli. Po prvem odstavku 60. člena poslovnika občine Zagorje ob Savi zaradi obstoja okoliščin nasproti interesov predlagam izločitev svetnice Marije Oven, ki je zaposlena v zdravstvenem domu Zagorje in je pisala zapisnik, katerega danes obravnavamo. V primeru sodelovanja in glasovanja na seji bi kršila določila zakona o integriteti in preprečevanju korupcije. Hvala. Vidite, tako sem rekel, to je izrazila tudi kolegica Marija, ker jo razumem, jo razumemo. Izvolite, hotel ste nekaj dodati. Ja, samo to, da se strinjam in da se bom izločila iz glasovanja. Hvala lepa in osebno to tudi
razumem, ne samo zaradi zakona, ampak tudi vaše poslovne poti. Če ni več, izvolite, kolega Mitja. Ja, hvala lepa. No, jaz bom samo en rezime naredil. Ne. V bistvu, kaj je ta naloga, ki je pred nami? Ne. Pred nami imamo zdaj v bistvu 5 sklepov. Ne. In teh 5 sklepov, jaz mislim, da na koncu, povedali smo veliko kritik, vse te kritike so temeljene, ampak teh 5 sklepov pa lahko razumemo tudi kot pozitivno. Ne. Zdravstveni dom je zdravstveni dom naš vseh. Mislim, da je rok realen postavljen 1. marec. Mislim, da so naša pričakovanja utemeljena in da gremo pač s tem naprej. Tako da to, no, na kratko. Hvala lepa. Ali želi še direktorica odgovoriti na kakšno vprašanje, pobudo, ker mislim, da je pravilno, da vam damo besedo. Hvala za besedo. Zdaj, tukaj sem poslušala res zelo veliko očitkov, kakšen upravičen, marsikateri od teh tudi neupravičen. Gospod Jelševar je rekel, da smo prikrivali situacije. Bi prosila, če pojasnite, kjer situacije je zdravstveni dom Zagorje prikrivo. Še enkrat, jaz bi prosil, da ne bi prišli tukaj do duela. Jaz prosim, da date vi in potem, če bo kdo želel, da ne bi zdaj prišli pa do duelnih razprav medsebojnih, ker mislim, da je prav, da to vprašanje ste postavili in bo potem tudi odgovoril, tako da vi zaključite, potem pa imajo svetnice in svetniki. Kar se tiče obupanega hišnika, mislim, da je sploh škoda zgubljati besede. Mi smo naredili vse in še več, kaj pa je on delu, pač pa ne bomo tukaj razpravljali, ker so pač to stvari, ki se tiče znotraj hiše. Kar se tiče pisma koncesionarjev, to pismo smo dobili istočasno oziroma še kasneje smo bili seznanjeni z njim, kot ga je to prejel župan. Tako da me žalosti, da niso sposobni sklicati enega sestanka, da bi se pogovorili znotraj hiše, ampak takoj urgirajo na višjih inštancah. Bilo je pa tudi povedano na skupnem sestanku, ki smo ga imeli župan oziroma vodstvo občine, koncesionari in mi, da mnogi sploh niso vedeli, kaj podpisujejo oziroma so za njih podpisovali kar njihovi zaposleni zadnjo stran. Tako da, kar se tiče odnosov, za odnose smo odgovorni vsi. Ne samo jaz, ne samo vodstvo, ampak čisto vsi. Prihaja do tenzij, prihaja do tega, da pač imamo različne poglede na določene zadeve, ampak jaz mislim, da jih rešujemo skupaj in rešujemo dobro. Je pa dejstvo, da je v hiši 15 zasebnikov, ki pa se zavedajo vseh svojih pravic, na žalost pa tudi nedolžnosti. Tako, ko je zapisano v zapisniku in ko je tudi dr. Zavirškova povedala, če bi upravljali recipročni del svojih obveznosti, bi lahko ena od naših zdravnic delala na otroško-šolskem dispanzerju 5 dni v tednu in dr. Gradiškova najverjetneje potem ne bi odšla. Kar je pa tudi kot prvi razlog navedla v svojem odhodu, mislim, da ste si prebrali v zapisniku, zakaj odhaja, da je nerešena zadeva po odhodu dr. Becove. Gospod Ritar, pa me vi odstavite, ni problema. Jaz bom odšla s čisto vesjo in dvigneno glavo. Gospa Jermanova je rekla, da mora vodstvo organizirati vse službe, tako koncesionarje kot naše. Ja, mi želimo to narediti, ampak enostavno se ne vključujejo.
77 ur bi mogel narediti koncesionar, dvakrat po 77 ur, dva koncesionarja, v mesecu decembru, enih bo naredil 19 pa pol, ena pa nič. Vse ostale ure, ki ne bojo narejene z njune strani, bojo delali naši zdravniki. Vse te ure bi lahko naši zdravniki preživeli na pediatriji ali pa med svojimi pacienti. Ste rekli, da morajo imeti sredstva za delo. Sredstva za delo nam ne zagotavlja občina oziroma v zelo majhni meri sredstva za delo zagotavljamo sami z programi, ki jih naredimo in smo pač za to plačani. Tako da, da, en majhen del tudi občina in smo hvaležen za to, za vsak evro, ki ga dobimo strani občine, v največji meri pa to zagotavljamo sami, ker se pač razlikujemo od ostalih javnih zavodov v občini, ki so financirani strani občine, mi smo financirani strani ZZZS-ja in če programi niso narejeni, pač ne dobimo denarja. In na primer, če delajo naši zdravniki namesto v svojih ambulantah v NMP-ju, za tiste dni nimamo programa narejenega oziroma ga morajo pol tuk več narediti oziroma ga delamo z nadomestnimi zdravniki. Se pa trudimo po najboljših močeh, pa moram reči, da imamo na večini področji kar zelo dobro realizacijo tudi v tem letu. Da je zapisnik Žajfnica, pa tele odvetniki, to je bilo tudi meni smešno, ampak na žalost je bilo treba odreagirati na dopis odvetnice, ki ga je poslala, da pa ekipa ne funkcionira, na žalost, se je ta zdravnica, tretja pediatrinja, pred dobrimi dvemi leti zaposlila pri nas. Mi smo imeli razpis po odhodu zdravnice v pokoj. Povejte mi, a bi bilo kaj drugače, bi jaz rekla, da je ne bom zaposlila, kljub temu, da smo vedeli, da pač so z njo določene težave. Jaz bi dobila klic z občine, da jo treba zaposliti, ker je zdravnica, specialistka pediatrije, za povrh pa še Zagorjanka. Mi dve s dr. Gradiškovo sva zelo dolgo sedela pa se pogovarjala, kaj narediti, kako rešiti situacijo. Pa sva se odločila, kot sva se, in sprejela to odgovornost, ampak na žalost je tudi zaradi nje, te tretje pediatrinje, pač zadeva eskalirala in prepeljala do tega bridkega konca. Verjetno ste prebrali tudi, da je eden od razlogov dr. Becova, da odhaja, ko je hodila po Zagorju, pa so jo starši ustavljali vse posod in ni imela 5 minut miru, da bi ga posvetila svojim otrokom. V njenem prostem času so jo spraševali za napotnice, recepte, mozole, preglede in tako naprej. Vsak ima pravico delati v dobrem okolju in ona tam, kjer je zdaj, je zadovoljna predvsem zaradi tega, ker gre po Zagorju lahko mirno, pa da jo nihče ne ustavlja na cesti in sprašuje teh stvari. Gospod Ocepek, ne vem, s katerimi zdravniki ste se pogovarjali, ker jaz sem se po moji bolniški odsotnosti pogovarjala z vsemi mojimi zdravnicami in sem jih tudi vprašala, če imam njihovo podporo in vse so mi pritrdile, tako da res ne vem, s kom ste se pogovarjali. Kar se pa tiče opredelitve oziroma neopredelitve otrok, to pa sploh ni res, ker dr. Jermanova še do danes oziroma do začetka njene bolniške ni imela dovolj velikega števila opredeljenih pacientov, bi se lahko, ampak se starši pač niste želeli opredeliti za njo. Kljub temu, da je bila v hiši in imela možnost opredelitve. Hvala lepa. Jaz bi le prosil na to razpravo, da gremo počasi proti zaključku. Bom dal besedo, vsekakor ne bom nikomor vzel. Tako da prvo je želel besedo kolega Sandi, potem pa kolega Boštjan. Jaz vas sam ne morem odstaviti, ne? Ampak če ima pa to moč občinski svet, bi pa predlagal, da se da na glasovanje, pa da vidimo, koliko je ura. Glejte, če lahko občinski svet ne razrešuje, razrešuje svet zavoda, ne? In ima pa vsak možnost dati pobudo takšno in drugačno. Izvolite,
Kolega Boštjan. Evo, jaz bom sam tukaj povedal za konec. Sama ste bili že prej zaposlena kot, ne vem, drugi poziciji, niste bili direktorca v zdravstvenem domu, ne? Ste nekako videli, kakšne so te stvari, vemo, da po tolikih letih prevzema, da pač je to težko nekako in to je zelo taka težka funkcija, ni enostavna, hkrati pa tudi treba je predviditi zadeve, pa kakorkoli, če že malo, ne bom več žogovezal, ampak bi sam to povedal oziroma upozoril, ne? Pred pari meseci smo se za nujno medicinsko pomoč borili, v današnji situaciji bomo prišli do tega, da je novo mogli zagotavljati, ne? Glede na to, da nam zdravniki odhajajo, povrh vsega, pa tudi za te zlate zdravnike, dobro vemo, da so stari, starejši, nekateri tudi izgoreli, bo jih malo pokošli in sam tukaj bi rekel, da namo čez pol leta zdravstven dom zaprli. Hvala. Hvala lepa, kolegica Saša. Jaz bi mogla tole pokomentirati, bom zelo nakratko, ne bom se spustila na primerljiv nivo. Želela bi še enkrat podariti, da očitno je osnovni problem vodenja te ustanove v tem, da se vodstvo ne zaveda problema. Sprav, govorimo na seji o tem, zakaj je očitno, da je težava. Vodstvo je tisto, ki mora reševati težave. Ne morete se deliti na vaše in naše. V trenutku, ko komunicirate na ta način, nikoli ne boste mogli povezati ekipe. Niti slučajno. Sam toliko. Hvala. Hvala lepa. S tem smo zaključili. Tako da vam se zahvaljujem in prehajamo na same sklepe. Želi kdo obložiti svoj glas pred glasovanjem? Ne želi. Potem dajem predlaganih 5 sklepov, ki so bili danes podani na seji in so tudi na spletni strani občine Zagorje ob Savi, ki so tudi usklajeni delno z mojo pobudo za izredno sejo sveta zavoda in tudi skozi razpravo mislim, da so vsi sklepi v posameznih točkah dobili podporo, tako da dajem na glasovanje predlagane sklepe. Kdo je za? Za, 23 prisotnih, ker pa razumem in razumemo kolegico Marijo, da se je glasovanja tudi vzdržala zaradi že predhodnih razprav. Tako da jaz vam zahvaljujem za soglasno podporo meni osebno kot županu, odboru in pa seveda skozi razpravo smo lahko videli, kako na kakšen način bomo skušali to problematiko rešiti v prihodnje. Ker je bila to izredna seja, ker smo dobili tudi vsa soglasja za podelitev koncesij v okviru pediatrije, bi kaj prosil sodelovko Blanko, ker druga točka je, ker vsak dan šteje, smo izkoristili, da damo tudi na to sejo, to točko dnevnega reda. Hvala lepa, župan, za besedo. Spoštovane svetnice in svetniki, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Ena od možnosti, ki nam jo daje zakon o zdravstveni dejavnosti in ki se jo bomo v tem trenutku seveda tudi poslužili, za namenom, da zapolnimo javno zdravstveno mrežo na področju pediatrije, je podelitev koncesij. Zdaj, v samem postopku podelitve koncesij sem vas v bistvu seznanila že na zadnji seji, ko smo se pogovarjali o podelitvi koncesije za področje zobozdravstva odraslih. Skratka, občina lahko k podelitvi koncesije pristopi takrat, ko zdravstveni dom ugotovi, da ne more zapolniti javne zdravstvene mreže v dogovorjenem obsegu,
oziroma ko ne more zagotoviti dostopnosti do nekih zdravstvenih storitev. Trenutno se seveda pogovarjamo o dostopnosti storitev na področju pediatrije. Vsaka koncesija pa se začne seveda za sprejemom koncesijskega akta, tako da smo potem, ko smo strani zdravstvenega doma dobili pač obvestilo o pomankanju kadra oziroma odhodu pediatrov, takrat in pa seveda tudi to izjavo, o kateri sem, ki sem jo prej omenila, smo v občinski upravi pripravili odlok o podelitvi koncesije in ta odlok v skladu z zakonom o zdravstveni dejavnosti posredovali v soglasje pristojnim inštitucijam, Ministrstvu za zdravje in Zavodu zdravstveno zavarovanje. Kot ste lahko v gradivu videli, soglasje smo z obeh inštitucij, strani obeh inštitucij pridobili. Zadnje dejanje pa seveda je, da ta koncesijski akt potrdi tudi občinski svet. Skratka, pogovarjamo se o podelitvi ene koncesije v obsegu dveh programov pediatrije ali dveh koncesij v obsegu enega programa koncesije. Takoj, ko bo občinski svet seveda ta odlok sprejel, bomo odlok objavili v uradnem listu, nato pa pristopili k pripravi razpisa in objavili razpis na portalu javnih naročil. Glede na to, da so postopki za podelitev koncesije dolgi in glede na situacijo, o kateri smo pravkar slišali na seji občinskega sveta, bi prosili, da se ta koncesijski akt sprejme po hitrem postopku v skladu z 96. členom poslovnika občinskega sveta. Hvala lepa. Hvala lepa kolegici Blanki Šmit, vodja oddelka za družbene dejavnosti. Tudi odbor je danes obravnaval to točko dnevnega reda in bi prosil predsednico kolegico Metko. Hvala lepa. Ja, kot rečeno, je tudi to danes obravnaval na izredni seji odbor za zdravstvo in socialo in seveda predlaga občinskemu svetu, da predlog odloka sprejmete oziroma sprejmemo po hitrem postopku. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Če ni razprave, dajem potem to točko dnevnega reda na glasovanje. Kdo je za? 23 prisotnih, 23 za. S tem smo tudi 100% potrdili to točko dnevnega reda. Zaključujem prvo sejo, izredno sejo tega občinskega sveta. Seveda bo zahvalo, da ste me 100% vse stranke podprle pri mojih prizadevanjih, naših skupnih prizadevanjih za rešitev zdravstvene situacije v občini Zagorje ob Savi in kot sem rekel vodoma, če bomo vsi skupaj stopili, lahko to zgodbo tudi rešimo, kljub temu, da nekateri so želeli ali pa želijo krivdo prinesti na posameznega politika ali vodijo v občini Zagorje ob Savi. Hvala in se vidimo 18. decembra na zadnji seji v letošnjem letu. Želim vam prijeten večer in pa prijeten december do 18. ko se dobimo, da sprejedemo proračun za leto 2024. Upam, da v pozitivni klimi v okviru razvoja celotne Zagorske doline. Lep večer. Hvala.